Na Srednji gozdarski in lesarski šoli Postojna je minuli vikend potekala mednarodna konferenca na temo arboristike in višinskega obžagovanja. Drevesne površine so namreč pomembne tudi v urbanih naseljih in ne samo gozdovih. Arboristika je v bistvu strokoven izraz za eno vejo gozdarstva, ki se ukvarja z drevesi v urbanem okolju, se pravi parki, drevoredi, nasadi. Zdaj, naš cilj arboristov je, da drevesa vzdržujemo, jih negujemo in ohranjamo za naprej, ampak na žalost je dosti poškodovanih vej oziroma dreves, bodi si jih dobijo kakšne bolezni ali pa so poškodovane od vremenskih dejavnikov. In mi smo tisti, ki moramo iti na drevo in odstraniti te suhe veje, zlomljene veje, bolana drevesa, tako da so, bom rekel, varna za vse ostale obiskovalce. V Postojni se je zbralo več kot 100 ljudi, ki so na mednarodni konferenci izmenjavali znanje na področju arboristike. SGLŠ Postojna zadnje 2 leta sodeluje v enem mednarodnem projektu skupaj s srednjo šolo iz Danske, Islandije in iz Švedske. Zdaj, zaključek tega projekta je mednarodna konferenca v Postojni, ki se odvija 2 dni. Dan se je dopoldne odvijal teoretični del in zdaj popoldne se odvija praktični del, v katerem udeležencem prikažemo delo na višini oziroma višinsko obžahovanje dreves. Imamo čez 100-120 obiskovalcev iz tujine, iz sosednjih držav in iz Slovenije. Vabljeni so, bom rekel, imamo zelo široko paleto teh udeležencev, od podjetij razno raznih do vrtnarstvu, do poklicnih arboristov in ljudje iz občin, iz upravnih enot, tako da. Nega in vzdrževanje dreves sta še kako pomembna za dobro sobivanje z naravo in visoko kvaliteto življenja. Naš cilj je, da nekako dvignemo raven te arboristike in, bom rekel, drevesne kirurgije in same nege dreves, da ljudje dobijo predstavo, kako pomembna so drevesa okoli nas in kako pomembno je, da jih negujemo in vzdržujemo. Z leti je Postojnska srednja gozdarska in lesarska šola postala pravo malo središče arboristike v Sloveniji. Gostijo tudi tekmovanja v drevesnem plezanju in eno se je po mednarodni konferenci odvilo prav v soboto. SGLŠ, bom rekel, v zadnjih letih z mojo pomočjo in pomočjo kolega Andreja Čeča kar intenzivno in fajn dela na TV gozdarstva. In SGLŠ je, bom rekel, eden ključnih dejavnikov v tej zgodbi. Nismo sami, so še, bom rekel, ostala podjetja, ki imamo iste cilje, tako da za SGLŠ je tu en velik, bom rekel, izziv javnost spodbuditi v tej smeri. Tako da med drugim tudi na SGLŠ izobražujemo naše dijake, da postanejo bodoči arboristi oziroma da postanejo izšolani arboristi, kar je zelo pomembno, da imajo neko znanje in kompetence za kvalitetno delo naprej. Nastopila je jesen in z njo sezona, ko lahko ponovno pričakujemo gripo. Gripa je bolezen, ki nastopi lahko že v oktobru in novembru, skoraj z gotovostjo pa jo lahko pričakujemo v decembru in januarju. Da bi se izognili gripi in preprečili epidemijo, se lahko cepimo. Cepljenje priporoča tudi direktorica zdravstvenega doma Postojna, primarika Irena Vatovec. Želimo si, da ne bi bilo epidemije, se pravi, da bi bile posamezni primeri, ampak zdaj že par let ni bilo epidemije, torej
Običajen vzorec je po vsakih 2 do 3 letih, ko ni epidemije, da nas gripa zopet obišče. Ker imamo možnost zaščite proti gripi, potem seveda vse naše občane pozivamo, da se pravočasno cepijo proti gripi. Cepivo proti gripi je dokaj varno. Ob cepljenju morda nastopijo le lokalne težave, večjih zapletov pa ne povzroča. Razvije se odpornost proti 4, tokrat imamo 4-valentno cepivo proti gripi, po 14 dneh do 3 tednih. Torej zdaj je res pravi čas, da se cepite pri svojem izbranem zdravniku ali pa v ambulanti nujne medicinske pomoči. Cena cepiva proti gripi je 14 evrov, za kronične bolnike in starejše od 60 let pa 7. Torej, gripe si res ne želimo. Vemo, da je to bolezen, ki je že sama po sebi zelo neprijetna. Se pravi, zbolimo z visoko vročino, znaki prehlada, kar hudimi bolečinami v mišicah, glavobolom in pa seveda lahko poslabšanjem tudi kronične bolezni. Torej, vsaj teden dni vas položi v posteljo, izloči iz delovnega okolja in poudarjati moram, da je nevarna tudi za otroke. Ponavadi gripa mine brez posledic, vendar to ne velja za vse ljudi. Vemo pa, da je umrljivost, čeprav je samo 0,1%, glede na veliko število obolelih, pomemben faktor umrljivosti med predvsem starejšimi in bolnimi. Tako da si tudi v letošnjem letu obetamo, se pravi, epidemijo oziroma okužbo z gripo in pozivamo predvsem mamice malih otrok od 6 mesecev do 2 let, nosečnice v 2. in 3. trimestru, ki so enako ogroženi kot starejši in kronični bolniki, da se cepijo. Za zaščito pred gripo s cepljenjem se redno odloča tudi osebje zdravstvenega doma Postojna. Morda informacija, ki vas bo spodbudila, da boste pristopili k cepljenju, je ta, da se zdravstveni delavci skoraj vsi cepimo. Zdravstveni dom omogoča brezplačno cepljenje svojim zaposlenjem zaradi tega, ker se zavedamo rizika, se pravi ne samo govorimo, ampak tudi izvajamo to, kar govorimo in je v bistvu pomembno, da se o tem pogovorite tudi s svojim zdravnikom. Stroka se boji, da bi utegnilo priti tudi do pandemije gripe. Infektologi se zelo bojijo, ker gripa, virus gripe se vsako leto spreminja, da se bosta sparila 2 virusa gripe, ki se jih res bojimo, to je prašičja gripa, ki je zelo invazivna in obolevajo v glavnem prašiči, in pa ptičja gripa, ki je pa hujša, ima višjo umrljivost, pa manjšo nalezljivost, ker se iz človeka na človeka ne razširi. Če se ta 2 virusa združita, bomo imeli zelo velike probleme z obolevnostjo. In v cepivu, ki ga imamo zdaj na razpolago, prav teh 2 virusov ni, so pa precej sorodni virusi, ki bodo vsaj ublažili potek take vrste gripe. Delež precepljenosti proti gripi je v Sloveniji izjemno nizek, okoli 20%. Če pa pomislimo, da se virus gripe, ta virus gripe poveča svojo invazivnost v primeru, če pride do epidemije, v primeru pandemije je pa umrljivost bistveno višja in začnejo umirati mladi, odrasli ljudje. Točno zakaj pride do tega, zakaj pride do te spremembe pri virusu, niti ne vemo. Pride pa do ene reakcije, ko mladi, odrasli ljudje, ki imajo polno odpornost, razvijajo, da se njihov obrambni sistem prekomerno odzove in povzroča smrt v roku 24 ur. Torej, tudi če želimo, da do epidemije ne pride, da niso ogroženi mladi, odrasli ljudje, kar bo v primeru pandemije, potem je smiselno cepljenje ne samo zaradi svojega zdravja, ampak tudi zaradi zdravja ljudi, ki jih imate v okolici. Predvsem priporočljivo ponovno v vrtcih, v šolah, v zdravstvenih ustanovah in pa v domovih starejših občanov. Gripa pa ni edina virusna bolezen, ki se v tem delu leta širi med prebivalstvom. Pacienti včasih nas opozarjajo, da so bili cepljeni proti gripi, ampak vseeno zbolevajo za drugimi vrstami viroz, predvsem prehladne vrste,
in začnejo dvomiti v učinkovitost cepiva proti gripi. Moram poudariti, da cepljenje proti gripi zaščiti bolnika samo pred virusom gripe. Medtem ko ostali virusi, ki so v vsaki zimski sezoni naši obvezni spremljevalci, kot je adenovirus, rinovirus in podobni, proti tem zaščite nimamo. Zaščita, da ne prenesemo virus na druge osebe, je predvsem, da se ne družimo, se pravi, da ne gremo v večje kolektive, čeprav je kužnost pacienta par dni preden izbruhnejo znaki. Predvsem bi pa radi varovali starejše kronične bolnike tako, da se bolnih otrok ne vozi v varstvo starejšim in seveda kroničnim bolnikom. Tudi velik del komplikacije brez virusa gripe zaradi teh prehladnih virusov pri teh bolnikih, ki bi dejansko morali biti v zimskem času bolj izolirani, ne pa da so prav oni tisti, ki nadomestijo starše pri bolnem otroku.